Poleg plač javnih uslužbencev, našim politikom sive lase dela tudi dobro staro zdravstvo. Ampak, dokler so bile čakalne vrste samo na papirju, je še šlo. Potem se je zgodilo pa tole. Kot vroče žemljice so prosta mesta za osebnega zdravnika v ljubljanskem zdravstvenem domu. Pred enoto Bežigrad se že več dni od zelo zgodnjega jutra vijejo dolge vrste. Takole je bilo danes, že 4. jutro zapored. Od torka ste namreč za Bežigradom odprti 2 dodatni ambulanti družinske medicine. Ste videli? Sred Ljubljane, sredi zime. Starejši kolegi pravijo, da se je takole stalo v vrstah v socializmu. Za karkoli. Si šel po cesti, si videl vrsto čakajočih, se pridružil. Kaj? A čakamo pralni prah? Ne, tle bo jutri spremljali naročila za Golf dizel. Sam avto bomo tudi rabili, bomo kar počakali tle do jutra. Zdaj imamo pa pralnega praha dost, avtomobilov pa preveč. Nam pa očitno zmanjkuje zdravnikov. Seveda pa niso krivi ljudje, ki so se postavili v vrsto, ampak šefi v zdravstvenem domu, ki so potrebovali teden dni, da so ugotovili, da bi naročanje lahko organizirali drugače, kar je nedvomno dosežek, ki si zasluži nagrado. Potem, ko je zdravstveni dom Ljubljana zapustilo več kot 30 zdravnikov, več tisoč bolnikov pa ostalo brez osebnega zdravnika, je direktorica zavoda zaprosila za dodatek za delovno uspešnost. A ja? Če se vam zdi, da pri vrstah premraženih pacientov ni videti kakšne posebne delovne uspešnosti, dajte pogledati stvar iz drugega zornega kota. Če bi bila direktorica zdravstvenega doma menedžerka Joker Out in bi v vrsti stale njihove oboževalke, ki bi hotele kupiti vstopnico za koncert v Stožicah, bi bil to nedvomno velik poslovni uspeh. Se pravi, dosegla je uspeh, ampak v napačnem poslu. Ko smo že pri zdravstvu, v bolnišnico se je ta teden odpravil nekdanji predsednik Borut Pahor. Kaj pa je? Nekdanji predsednik države Borut Pahor je včeraj v oddaji na Radiu Slovenija o vprašanju, koliko časa bo preživel na tekmah svetovnega prvenstva nordijskega smučanja v Planici, ki se bo začelo prihodnji teden, razkril, da prav takrat odhaja na lažji poseg v Celje. Če smo natančnejši, Pahor je šel na operacijo prostate. Zanimivo, na operacijo prostate je moral leta 2011 tudi njegov predhodnik Danilo Türk. Se pravi, gre za neke vrste predsedniško bolezen. Seveda nas je zanimalo, kako je s tem pri tistih, ki so trenutno na oblasti. Pri predstavnikih 3 najvišjih političnih funkcij pri nas smo preverili, kdaj bi javnosti razkrili zdravstveno stanje funkcionarjev. Iz kabineta predsednice republike so odgovorili, da le v primeru, ko začasno ne bi mogla opravljati svojih nalog. Nataša Pirc Musar nam torej noče zaupati, na kakšne operacije hodi. Ampak kljub temu imam za vas ekskluzivno novico. Zanesljivo se ne odpravlja po Turkovih in Pahorjevih stopinjah na operacijo prostate. Garantiram. Ko smo že pri ženskah v politiki, ne moremo mimo torkovega dogajanja v državnem zboru, ki ga je sprožila enourna zamuda premierja Roberta Goloba na sejo. Se postavlja vprašanje, zakaj je bila danes seja prekinjena oziroma prestavljena iz 9. na 10. in 1 minuta. Celo zdaj smo čakali predsednika vlade. Glede tega nepredvidenega, nepričakovanega zadržka jaz seveda ne bom nič rekla in je tudi prav, da nihče o tem nič ne reče. Ja, je prav, dragi moji, in to se boste morali navaditi. In če bom prekinila sejo, jo bom prekinila. V Poslanski skupini Slovenske demokratske stranke menimo, da ste ponovno kršila poslovnik Državnega zbora. Prosim, ne zavijajte oči. Toliko je zdaj, zadost in gremo naprej. Hvala lepa, ne bom dovolila več postopkovni. Ne bom dovolila postopkovni. Zavca imajo v poslanski ekipi, valjda upa! Kaj reči ob tem prikazu dostojnega in strpnega demokratičnega dialoga? Ostal sem brez besed in tudi, če bi jih našel, verjetno ne bi prišel do besed. Kakorkoli, a vas morda zanima, kaj je bilo na dnevnem redu seje? Ne? Bom se en pogledal. Evo, Boštjana Poklukarja so imenovali za ministra za notranje zadeve. Drugič, prvič je bil v vladi Marjana Šarca, ampak to je bila postranska tema. Več o tem morda v kakšnem drugem bolj okroglem jubileju. Čeprav, nekaj pa je, ne? Zdaj pa že kar nekaj časa menilo, odkar je v javnosti aktivna Urška Klakočar Zupančič in takole, ko jo gledam, a ne bila ona bolj primerna za šefico policije s tem odnosom? A ne? Hej, preden greš,
klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.